Dragi prijatelji, po dolgem času je končno spet med nami slovenski pesnik Ciril Zlobec, ki ga prav lepo pozdravljam v naši sredi. Dobar dan, gospod Zlobec. Dragi prijatelji Odverča, po dolgem cajte sem z vami vaš kraški škarjanc Ciro Zlobec. No, gospod Zlobec, moram kar priznati, da smo vas kar malo pogrešali. Pa kje ste bili ves ta čas, ko vas ni bilo tu pri nas? Ja, moram reči, da sem veliko, ne znam, jer tako naviden. Ja. Veliko sem potoval. Potovali ste. Potoval. Potovali, ja. Jedno sem prepotoval, jedno sem preštudiral dežele, ki so na tem svete in moram reči, da nisem sam več v tej samo te kraške noči, ki ne zamerite me, vojdo en ver. No, verjetno ste, gospod Zlobec, na teh svojih potovanjih, tudi potovanjih in srečanjih, pravim, tudi kaj pesnikovali, kar je popolnoma normalno za pesnika, da mu tako kar naenkrat, bi rekel, zapoje vers. Srce mu zapoje. Srce, ne. No, in še zlasti, ko je tako daleč od domovine, ne, gospod Zlobec. Moram reči, da gospod Verč, da edino, kar sem pogrešal od domovine, je bil Aljaž Terana, jedan taler pršuta kraškega od sonca obsijanega. Prast je obsijan od sonca, kada pršut. Gospod Zlobec, zdaj pa nam le povejte, kje ste bili in seveda predvsem, kaj ste vse videli? Sem hodil čez sever in jug, tam, kjer sonce se rodi, pa tam, kjer leže spat. Mongolija, Zaire, Island, Domžalje in Grojland. Grojland. Pa vsod sem ponesel našo slovensko žlahtno besedo. Aha, se pravi, gospod Zlobec, da ste postali nekakšen prostovoljni ambasador naše kulture po svetu. Kako pa so vas sprejeli, bi rekel, tamkajšnji domorodci? Ste rekel, prav prostovoljen, zato, ker nisem dobil prebita pare. Aha, aha, zastojen, sorry, prostovoljen. Ma ne strineč. Ja, ja. Na začetku me te domorodci ne so zastopili nanka besede slovenske, kar jim nanka ne za zamert, saj kakšni še kruha nemajo, kaj še le, da bi se upisali v tečaj slovenščine. Največ problemov sem jim strit za razumet, od kje sem jaz doma. Ja, seveda. Zastopil ste Slovenija in ničkana, ne? Ja, Slovenija je pač, kot pravilno pravite, je majhna, novorojena državica. Tako, ja. In če pogledamo zemljevid, je pravzaprav kot mala znamkica na velikem pismu, ne? Vančastiten verč, lepa metafora, lahko bi jo še malo izdelali, ne? Ja, hvala lepa. Za Slovenijo niso znali po sveti, ampak ko sem jim rekel, da sem doma se sponikal na krasov, so vsi strpetali. Potem sem moral povsod peti o naše deželi. No, gospod Zlobec, to je prav ganljivo, moram reči. Še precej. Kot starodavni trubaduri ste prepevali. Kdo? Kot starodavni trubaduri. Ni treba, da so starodavni. No, gospod Zlobec, in kako ste, bi rekel, tem domorodcem v verzih povedali, odkot prihajate? Ja, zdaj, če šte imam tle, imam par verzov od takrat, če se vam jih prečitam, samo če jih najdem, zato, ker se je dosti nazbralo. No, izvolite. Čakaj, da vidim, če je to tle. Ja. Tam, ker pisana so polja, tam živi družina Colja. Gospod Zlobec. Ne zamerite. Najbrž je vlada. Ja, sem zgrešil papir. Ja, tu sem napisal za... Prigodnica. Ja, ki sem jo napisal za družino Colja v Komni, ki jo zdaj lepo pozdravljam. Zato, ker sem ostal brez Terana. Ja, ja. In jaz sem je napisal to himno, v oni so me dali meni 5 litrov Terana, ne. No, nekakšen daj dam, ne. No, je to en market, zato pa ste... Priložnostna poezija pač, evo. Prigodnica, prigodnica. Čakajte, na tej strani, čakajte, da pogledam. Imate še kaj, vidim, da imate polno brečko verzo. Zdaj sem dva bo vam prečitan. Prosim, gospod Zlobec, izvolite. To sem čital na Grojlandi. A, dajte, no, ja. Kuža z repen mahadra, račka ga. Gospod Zlobec.
sem se zmotil. Najbrž ste se zmotili. Ja, precej. Najbrž ste to na kakšnem literarnem popoldnevu za otroke prebrali. Tu je bil literarni večer v teme, ko se kliče, v društve, od pisatelja v Ljubljani. Jaz smo se šli eno filozofsko temo od živali. Jaz moram reči, da tašnih verzov se nikdar ne sramujem. Pravilno. Lahko pa rečem, da jih bom hitro pozabil. Ja. Jaz moram pogledati, če dobim še pravo, zato, ker se je op... No, ta bo ta prava. Ta bo lahko ta prava, čakaj. Ja, ta bi lahko bila. No, da slišmo. Jastreb Janša je leskobec, da ti jebe život zlobec. Gospod Zlobec, ta mogoče je malo huda, ne? Ja, huda, ne ta prava, čeprav sem prepričan, da bi jo zastopljali tudi v Groenlandi in tudi v Hrasovkljah. Gospod Zlobec, a če va poiskati tisto pravo pesem, ki ste jo pač ponesli v svet, ne? Lahko, samo da tle je opus je strašal, v 70-ih letih se nabere in joj to teži. Veliko materijala. Zdaj sem jo dobil, gledaj. Ste dobili? Ja, vidite. Hvala Bogu. Držte mi, prosim, opus. Vrečko. Moment. Ja. Ja. Je tako, jaz bi prosil... Kaj bi mogoče potrebovali, malo glaspe, želite... Jaz bi stopal na dva koraka naprej, če bi lahko prote kamere. Tako, boste pa vedeli, kdaj za glaste, bo za glaste, ne? Tako bo v redu. Malo glasbe bi prosil, malo Chopina, vam godi Chopin, ja? Godi Chopin. Dobro, vam gaja. Godi. Torej, Ciril Zlobec in pesem, s katero je ponesel ime Slovenije v svet. Prosim. Je pod Alpami deželja, ki je ratala kar belja. Tam je sreča opoteča, saj bila je njega dni rudeča. Tam doma je tudi zdravljica, od preširna lepotica. Lep ta vers, ne? Zelo, zelo. Mejak na severu nam je Avstric, ki glih ne ima čut za vic, ta stric. Je ko od Rima, ne? Malo, ja. Na zapadu pa Italijan, poti v Evropo nam je branil vran. Tam, kjer sonce vstaja, pa je Mađari, ki kot mi smo bili proletari. Je spomin zgodovinski, ki ga močem je. Na jugu dol pestijo nas Hrvati, ne iz Piranen nehajo ga srati. Sem nalaštev nekaj močne hane. Polemična. Za Slovence je fovšija, prva etična kategorija. Veste komentiral vse? Ne, mislim. Mi Slovenci smo delavni, tle smo na evropske ravni. Pravilno. Zdaj, če sta govorite vi, nemate za komentirati vse. Tako so simpatični verzi. Eni si pa izlužijo kruh, brez da bi dobili pruh. No, brez ni malo slovnično, ne da bi. Veste slovni so, gre za vsebino. Vendar ljubim to deželo, tako brumno in veselo. Gospod Zlobec, hočete robček? Posebno ljubim kras, ne zamirte emocije, so močne tle. Vendar ljubim to deželo, tako brumno in veselo, še posebno ljubim kras, kjer je vsaki hiši špas. In kar je gor na Bledu kemping Šobec, je v ponikvah Čiro Zlobec.